Se to imate podrobneje na spletni strani. Če še ni aktivno, bo najkasneje ob 2. Ker je zaživela šele danes, se vnaprej opravičujem za morebitne tehnične napake. V glavnem deluje, tako da lahko ste prvi tisti, ki boste prispevali kakšen predlog. Zdaj pa, če so kakšno vprašanje. Janša Gerič, Televizija Slovenija. Zanima me, govorili ste o ustavnih spremembah, seveda smo zdaj v nekem obdobju politične krize ali politične negotovosti. Kakšne ustavne spremembe so po vašem potrebne, da pridemo do predčasnih volitev? Včeraj je o tem govoril predsednik vlade. Rekel je, da se o tem govorijo tudi z vami. Kakšne ustavne spremembe predlagate, da pridemo do predčasnih volitev? No, mi smo te spremembe formalno vložili, ne. V državnem zboru je v proceduri na ustavni komisiji in v državnozborski proceduri predlog ustavnega zakona za spremembo ustave. S to spremembo bi omogočili zelo enostaven razpis predčasnih volitev, brez tega, da bi kakorkoli posegali v razmerja sil, ki jih sicer ureja slovenska ustava. Ne bi spreminjali pristojnosti posamičnih vej oblasti, enostavno bi ustavno pristojnost, ki jo že sedaj ima državni zbor, opredelili tako, da je dovoljeno samo glasovanje za razpust parlamenta. Zdaj je procedura nekoliko daljša in omogoča tudi številne stranske poti, na koncu tudi izognitev odločitvi z navadno večino. Mi predlagamo, da državni zbor z večino glasov vseh poslancev lahko razpusti sam sebe in s tem omogoči predčasne volitve. A ste s tem predlogom strinjal tudi premijer, ko ste se pogovarjali? Torej, s tem predlogom se strinjajo vsi, ki so trenutno za predčasne volitve. Ne. Tisti pa, ki temu dejansko nasprotujejo, ne, iščejo razne izgovore, da se s tem ne bi strinjali. Veliko upov polagate na varčevanje v javnem sektorju, že v prvem letu 250 milijonov evrov, pa me zanima, kaj konkretno to potegne za seboj. Recimo tudi odpuščanje, koliko in tako naprej. Jaz sem se pričakoval, da bo to prvo vprašanje. Ne? Zdaj sicer drugo. Zdaj, strokovni svet Slovenske demokratske stranke je pripravil predloge sprememb po vseh resorjih, ne, tudi za javno upravo in za različne druge resorje, ki pokrivajo javni sektor. Opredeljene so tudi pristopi, na podlagi katerih bi zracionalizirali poslovanje še predvsem državne uprave. Ko bomo ta področja predstavili, bomo seveda predstavili tudi bolj konkretne usmeritve, ne. Vendar pa ne bomo naprej napovedovali za posamična ministrstva konkretnih številk v smislu, da jih je tam, ne vem, 200, druge pa 300 preveč, ker bo do teh odločitev prišlo potem, ko in če po volitvah bo lahko nova vlada dejansko razpolagala z instrumenti, prvič za realno oceno kadrovske situacije v posamičnih ministrstvih, drugič pa seveda z realno močjo, da stvari spremeni. Ne. Naše izhodišče pa bo, da javni sektor ne more biti pribežališče za tiste, ki slabo delajo. Ne. In vsak, ki dela slabo, je potencialni kandidat ali pa kandidatka za to, da izgubi delo v javnem sektorju. Hkrati pa se bomo trudili, da v javni sektor privabimo tiste, ki so sposobni in ki v njem danes ne delajo zaradi različnih razlogov. Lahko to pomeni v tem smislu, sicer manj zaposlenih, pa bolje nagrajenih oziroma z večjim delom variabilne plače? To je bil naš pristop že v prejšnjem mandatu, ki smo ga želeli uveljaviti tudi v tistih delih javnega sektora, kjer so zaostanki in zamude največje. Ne? Kot veste, nam to ni uspelo. Žal. Prosim. Zanima me, glede na črto o novi Ljubljanski banki, tudi minister Križanič sedanje pravi 25.1, ali bi dovolili KBC-ju ali pa kateri drugi več
bančni skupini ali pa investitorju, da prevzame NLB? Zdaj, tukaj se nima smisla izjasnevati o morebitnih, realnih ali pa nerealnih potencijalnih strateških partnerjih. Tisto, kar je pomembno in kar smo mi definirali v tej fazi, je izhodišče. Mi resno mislimo s tem, da ne ustrajamo na večinskem deležu države v državnih bankah ali v katerih koli drugih podjetjih, ker je danes država še večinski lastnik. Izhodišče, ki je bilo začrtano že v prejšnjem mandatu, je 25% plus ena delnica zaradi možnosti vpliva na strateške odločitve in zaradi preprečevanja morebitnih sovražnih prevzemov, ne pa tudi večinska vloga države pri upravljanju. Torej, te stvari so, oziroma bi bile v primeru, da mi lahko uresničujemo ta program, odprte. Lahko samo še eno vprašanje okrog gospod Pogačnik je rekel, da nameravate ustaviti naraščanje teh agencij javnih državnih. Ali imate kakšnekoli načrte glede agencije za upravljanje kapitalskih naložb? Bo preživela ali nameravate? Torej, če se bo država dejansko umaknila iz lastništva podjetij in bank, potem tudi ne bo potrebovala posebnih agencij za upravljanje teh naložb, oziroma v zelo omejenem obsegu. In nobena takšna institucija v tej funkciji, v kakršni je danes, ne bo potrebna. Mogoče še glede števila ministrstv, danes sem nekje zasledil izjavo, da se vam tudi številka 10 zdi celo previsoka. Kakšne približno imate načrte s tem? Zdaj, o tem danes še ne špekuliramo. V statutu Slovenske demokratske stranke je, da strokovni svet v obdobju, ko je stranka v opoziciji, deluje v enaki sestavi oziroma v enaki sestavi po odborih in komisijah, kot je po zakonu o vladi število ministrstev. Zaradi tega, da lažje sledimo temu, kar se pač dogaja na uradni strani vladne politike, pa tudi zaradi tega, da se ne ukvarjamo z ali pa da se kdorkoli ne bi ukvarjal preveč z raznimi organizacijskimi in ostalimi pristopi, ker so ti vedno posledica, ne pa razlog za stanje takšno ali drugačno na določenem področju. In tudi smatramo, da zgolj zmanjševanje števila ministrstev ne prinese samo po sebi nobene racionalizacije. Čeprav smo temu naklonjeni in pač imamo nekatere poglede, kako stvari racionalizira tudi na tem področju. Ne samo pogledati tudi konkretne predloge, ki bodo predstavljeni v nadaljevanjih, vendar pa to ni bistvo. Ne? To ni bistvo. Ne? Res pa je, da po našem statutu nimamo predvidene situacije, ko bi nekdo vladi hkrati upravljal tri ministerske posle. Prosim. To je ideja, s katerim mi štartate na 50+, in pa ali je tu še kdo, bo kakšna predvoljena koalicija? No, v tem trenutku s temi predlogi, ki so bili predstavljeni in ki so na naši spletni strani, štartamo na zainteresiranje slovenske javnosti, državljank in državljanov, ali pa če hočete volivk in volivcev, da sodelujejo pri dokončnem oblikovanju teh programov. To v tej fazi. Kar se tiče predvolilnih koalicij v volilnem sistemu, kakršnega imamo, se pravi v proporcionalnem volilnem sistemu, so možni zgolj ohlapni predvolilni dogovori. Mi si želimo takšnega dogovora predvsem strankami, s katerimi smo sodelovali v prejšnjem mandatu. To je bila mimo grede tudi edina koalicija, ki je zdržala cel mandat od začetka do konca, kar pomeni, da smo morali biti prvič zelo strpni pri koalicijskem usklajevanju in drugič dovolj učinkoviti, da nihče od koalicijskih partnerjev ni videl zase boljše možnosti izven te koalicije. Kot rečeno, je bil to unikatni primer doslej v slovenski politični zgodovini, ampak takšni dogovori so vedno stvar
večjih strank naše ponudbe so znane, naše vrata so odprta. Ne bojimo se sodelovanja s komerkoli. Veste, da smo ponudili sodelovanje tudi preko sedanjih razmerij ali pa nekdanjih razmerij, vladna koalicija, opozicija. Slišali ste arogantne zavrnitve tega sodelovanja, vendar to ni naš problem. To je problem tistih, ki sodelovanje zavračajo. Prosim. Če lahko še dve vprašanje, prosim. Navezujem se na včerajšnji intervju predsednika vlade. Sam je rekel, da ne vidi koalicije z vami in da vi oziroma stranka SDS ustvarja čim slabše razmere, zato da je za vas bolje. Ker je tudi za jahanje tigre, da bo se bilo veliko razočaranje, kako komentirate te njegove izjave. Še drugo vprašanje, kdo je po vašem mnenju tisti, ki ga je Pahor tudi omenjal, glede na to, da ste se videli tudi pogovarjali, ki išče tretjo pot oziroma tretje osebe? No, tisti, ki iščejo kakršnokoli možno alternativo zanj ali pa nasploh politično alternativo na tako imenovani levici, so znotraj njegovega političnega prostora. Tako da gre enostavno za to prerivanje, ki je nastalo po razpadu sedanje vladne koalicije, ko pač vsi tisti, ki imajo koristi ali pa ki so imeli koristi in še vedno imajo koristi od sedanje vlade, ne vidijo več garancije, da bi se te koristi podaljšale tudi v naslednji mandat, če bo na čelu te vlade in na čelu sedanjih vladnih strank enaka struktura oziroma enaka ekipa. Oni si prizadevajo za iskanje tako imenovane tretje poti. To ni problem stranki, so v opoziciji od začetka tega mandata. Ker to je opozicija. Kako komentirate zavračanje koalicije z vami strani sepakovanega predsednika vlade in njegove izjave, da ustvarjate slabe razmere, zato da vtis slabih razmer, zato da je čim boljše za vas? Če si boste pogledali spletno stran, ki je ravno kar odprta in prebrali nekaj 100 predlogov in ukrepov, ki smo jih predlagali v tem mandatu, si lahko sami izračunate, kakšne bile razmere danes v Sloveniji, če bi bilo vsaj pol teh predlogov upoštevali. Tudi če pogledate natančno predloge, ki smo jih danes podali, boste težko našli katerega koli, ki bi razmere v Sloveniji poslabšal. Pa tudi, če bi že pristali, bom rekel, na takšno mračno in negativno etiketiranje in bi se dejansko trudili v tej smeri, bi bili težko bolj uspešni od sedanje vlade in gospoda Pahorja. Na kakšen način se nameravate zaščititi pred, recimo temu, narekovajih vojnimi dobičkari tipa Isajlovič, Simona Dimic in tako naprej? Najboljša zaščita pred temi pojavi in skušnjavami, ki jim ni imuna nobena vlada in koalicija, ne, tudi v našem mandatu, bi težko rekli, da teh pojav ni bilo. Ampak najboljša zaščita pred tem je, da je stranka malo v opoziciji in malo na oblasti. Ne. In se lahko vedno očisti. Naša stranka nikoli ni bila dva mandata skupaj na oblasti. Od teh zadnjih 20 let mislim, da so stranke, ki so danes na oblasti, imele tako ali drugače vlade 15 let, se pravi 3/4 celotnega časa in seveda to je tudi privabilo več tovrstnih skušnjav v eno stran političnega prostora. Tudi močna opozicija seveda pomaga, medijska kontrola tudi pomaga. Sem že večkrat dejal, da je sicer zelo težko, če vlado vsi kritizirajo, ne? Mislim pa, da je slabš tako za vlado kot za državo, če jo mediji hvalijo in kritizirajo opozicijo. Zaradi tega dejstva je tudi globina sedanje krize takšna, kot je. Ne? Če bi bili kriteriji enaki za vse, bi se stvari prej ustavljali, zdaj pa še vedno drsijo navzdol. To so vse zadeve, ki pač vplivajo na to, da so skušnjave v času oblasti večje ali manjše. Torej, jaz mislim, da kakšne posebne bojazni, če
mi dobimo zaupanje voljivcev in sestavimo naslednje vlade, vlado v tem smislu, da bi vi kritizirali opozicijo, pa hvalili vlado, ne bom. Še kakšno vprašanje? Lahko še eno, še za moje kolege, da. Bom prepustil ostalim kolegom, nisem vprašanje za vas. Glede na to, da ste napovedovali, oziroma da napovedujete te spremembe, kakšne so po vašem realne možnosti za predčasne volitve in kdaj bi po vašem mnenju morali? Morale bi biti čim prej, možnost zanje pa je seveda premo sorazmerna z možnostjo, da tisti, ki iščejo zamenjavo za aktualnega predsednika vlade, uspejo. Je, verjetno ja, ampak niste na pravi tiskovni konferenci. Mi ne odločamo o tem. Ne. Vas preseneča, da premier razmišlja o ponovni kandidaturi? Težko bi rekli, da nas on še s čemerkoli lahko preseneti. Hvala lepa.